Kulturno-izobraževalno društvo Pina je bilo ustanovljeno leta 1997 na pobudo Zavoda za odprto družbo Slovenije. Leto kasneje smo se osamosvojili ter ustanovili društvo, na kar smo leta 2003 postali del mreže multimedijskih centrov Slovenije, v kateri delujemo še danes. Pina deluje kot mladinski, informacijski, izobraževalni in multimedijski center, ki omogoča nenehno srečevanje mladih, nenehen pretok informacij, novih idej, znanja in nudi pomoč pri realizaciji umetniških ali drugih civilno-družbenih projektov. Pino lahko opišemo tudi kot odprto hišo oziroma neformalno akademijo, ki ponuja prost dostop do informacij in pa znanja, ter vsekakor nudimo dostop do računalniške opreme tistim, ki si jo pač želijo uporabljati oziroma bi se radi nanjo naučili delati. Programsko delovanje društva je predvsem odvisno od uspešnosti prijave na različne razpise, ki jih izdajo tako Ministrstvo za kulturo kot Mestna občina Koper ali pa tudi Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo. Vsa področja delovanja našega društva so posredno ali neposredno povezana z informacijsko družbo, brez katere si danes težko predstavljamo naše delovanje, saj je le-ta pronicala že vse pore našega življenja. Pod Pinino okrilje delovanja spada tudi vodenje dveh pomembnejših portalov, proton.si. Tukaj v bistvu zbiramo vse pomembnejše kulturne dogodke, ki se dogajajo v obalno-kraški regiji, ter trajnost.net, kjer v bistvu spodbujamo trajnostne vzorce vedenja. Pino smo zastavili kot platformo, ki temelji na prostemu pretoku informacij in ljudi. Glavna koncepta, ki združujeta te ljudi in informacije, so inovativnost in kreativnost. Ukvarjamo se z področji od trajnostnega razvoja vse do visoke umetnosti, do urbane kulture, IT tehnologij in inovativnih rešitev, pa do projektov kot so Kulturšok, ki zaobjema mlade umetnike in jim nudi možnost izražanja. Uspeli smo tudi združiti ogromno ljudi, ki si deli veliko interesov, in ravno to je potencial, na katerem smo zastavili razvoj Pine v nadaljnjih letih. V središču mesta imamo našo e-kavarno, kjer preko raznih dogodkov, performansov, razstav in okroglih miz, predavanj in tako dalje nudimo odgovore na vprašanja, ki tarejo sodobnega človeka. Za starejše občane pripravljamo tudi razne izobraževalne tečaje, računalniškega opismenjevanja in jim tako pomagamo stopiti v korak s sodobnim načinom življenja. Mladim pa nudimo prostor, kjer se lahko svobodno in ustvarjalno gibljejo in s tem izražajo njihov jaz in premagujejo sindrom številke, ki je izredno prisoten v današnji družbi. Dejavni smo tudi na mednarodnem področju, povezujemo se s sorodnimi organizacijami znotraj Evropske unije in navzven, kjer delimo naše izkušnje na področju multimedijev, audio-video obdelave, delu z ljudmi, informiranju, svetovanju. Izpeljali smo že nekaj odmevnih projektov na mednarodnem področju. Naj omenim multimedijski mednarodni trening iloveculture.eu, ki je združeval 45 ljudi z 9 držav Evropske unije in smo v 9 dneh posneli 18 multimedijskih predstavitev raznih nevladnih organizacij. Namen tečaja je predvsem izboljšati položaj deprivilegiranih oseb
na področju trga delovne sile ter kako izboljšati njihove ekonomske priložnosti. In s tečaji tudi želimo izboljšati znanje o informacijskih tehnologijah. V 3 letih smo izvedli okrog 150 tečajev in tako izobrazili skoraj 1000 oseb. Tako smo bili tudi leta 2007 izbrani kot najuspešnejši center, ki izvaja tovrstne tečaje. Tečaje izvajamo celo leto, letos smo jih izvedli skoraj 30, potekajo v 4 sklopih. V prvem sklopu obsegajo programa Word in Excel ter PowerPoint, osnove računalništva, obdelavo digitalnih fotografij in videov ter postavljanje internetnih strani. Na ta način smo letos izobrazili osebe s posebnimi potrebami, upokojence in brezposelne, predvsem z namenom zmanjševanja digitalne ločnice. Letos smo tudi z Zavodom za zaposlovanje podpisali pogodbo, ki vsem prijavljenim na zavodu, ki se udeležijo tečajev, povrne potne stroške. V prihodnje pa si želimo, da bi tovrstne tečaje obiskovalo čim večje število oseb, ki to znanje potrebujejo. Na Pini skrbim za vse računalnike, tako na sedežu društva kot v e-kavarni Pina. Računalniški laboratorij na Pini je namenjen vsem uporabnikom, ki imajo manjše ali večje težave s svojim osebnim računalnikom, ki jih, recimo, da ne znajo rešiti sami. Tu jim nudimo podporo pri reševanju takih napak, tako osebno, s prisotnostjo mentorja ali po elektronski pošti na naslovu info@pina.si. V sklopu projekta digitalnih vsebin na javni dostopni točki izvajamo svetovanje ob nakupu nove računalniške opreme in s tem skušamo promovirati digitalne medije in zmanjševati digitalno ločnico. Pina razpolaga tudi spletnim strežnikom, ki je namenjen brezplačnemu gostovanju nevladnim organizacijam. Nevladne organizacije lahko na našem strežniku gostujejo svoje spletne strani. Seveda lahko posamezne organizacije zahtevajo tudi druge storitve, ki jih ta naš strežnik nudi, kajti je sama povezava na svetovni splet nam omogoča zelo široko paleto funkcionalnosti in storitev. V zadnjem letu smo na Pini v sodelovanju s klubom študentov občine Koper razvili naš način audio-video streamanja. To je audio-video simultanega prenosa na svetovni splet. V ta namen smo vzpostavili poseben strežnik in lahko v bistvu kjerkoli, kjer je na razpolago internetna povezava, lahko v živo prenašamo tako sliko kot zvok na svetovni splet in s tem omogočamo spremljanje poljubnega dogodka zainteresirani javnosti.